pozdravili vsi skupaj. Moje ime je Brane Mozetič in sem predstavnik Slovenskega društva za homoseksualne skupine. Odkril pred 5 leti, ko smo brskali po arhivih za bilten ob 20-letnici gibanja. In v nekem dopisu Magnusu so Nizozemci sporočali, da bo arheološka ekipa vseeno prišla. Seveda ni bilo mi jasno najprej, kakšna arheološka, zakaj in kako. Šele kasneje, ko je v bistvu nekako v istem času Homo muzeum iz Rotterdama predstavil ostanke, arheološke ostanke iz Slovenije. To je bilo v bistvu šele 2004 oziroma 2005. Sem povedal te dve informaciji in se začel zanimati, se pravi, v Rotterdamu, zakaj točno gre. Pravo grobišče to ni, ker je bilo nenavadno že to, da bi trupla polagali v jamo. Kasneje so raziskovalci odkrili, da je šlo v bistvu za neko obreden pokop oziroma položitev dveh moških okoli 30 let, srednje rasti, ki sta bila po vsej verjetnosti nekako obredno pokopana, ali sta bila samožrtvovana, ali je šlo to za poklon to določenemu božanstvu starih Slovanov, to je težko reči, ker to so zdaj špekulacije. Homo muzeum iz Rotterdama je seveda vse te najde skrbno skrival, ker je spremljal dogajanje v tedanji Jugoslaviji in tudi v Sloveniji kasneje in se bal, da bo novo nastala država, seveda zahtevala vse svoje zaklade nazaj. V temi zakladi so tudi seveda tako imenovane homo kosti. Ampak, ker se to ni zgodilo, je potem Homo muzeum res priredil razstavo. In ko se je tudi prepričal, da to ni pustilo nobenih posebnih apetitov pri slovenskih arheologih, zgodovinarjih ali politikih, nam je tudi odstopil za enkratno priložnost tele ostanke. Prosim, to so resne zadeve, ki spreminjajo celotno podobo slovenske zgodovine. Te kosti so medeničnega dela osebka A in osebka B. In potem pa kosti noge. Moramo vedeti, da se je leta 1986 začela malo večja paranoja okoli AIDS-a. To je eno. Drugo, da so se 86 in potem 87 začeli konflikti med republikami. Začel se je zaplet z Titovo štafeto. Ko je bilo nekako obelodanjeno, da naj bi potekal tudi četrti festival v maju 87, so mediji, ni čisto jasno, kateri so prvi začeli, slovenski so verjetno poročali, da bo, pri srbskih medijih se pa to takoj spremenilo iz festivala v Svetovni kongres homoseksualcev in žogica je prišla iz Srbije nazaj v Slovenijo, da bo Slovenija oziroma Ljubljana gostila Svetovni kongres homoseksualcev in da bo to velika nevarnost za seveda vse splošno širjenje AIDS-a. Takrat so se pa zganile ljubljanske in slovenske politične in pa tudi druge organizacije. Zlasti ena prvih je bila Turistična zveza Slovenije oziroma Ljubljane, ki je izjavila, da vsem tem gostom, ker takrat so že vsi smatrali, obravnavali, da gre za kongres, ne bo
dala na voljo v bistvu hotelskih kapacitet. Ta smešno ping-pong, se pravi žogica sem, žogica tja, je navedlo Škuc forum oziroma organizatorje sekcijo Magnus na to, da je začasno prestavila festival. Ohranila pa ste se dva nenavadna eksponata, jih tukaj le vidite, ki pa jih niso ukradli, ker so seveda, kot vidite, vse navadni kosti, ki pa nista človeški in ne pripadata ne osebku ane niti dve, ampak sta bivoli. Kako sta bivoli kosti zašli v slovenske predele, ni jasno. Vsekakor to ni tako važno. Važno je to, da sta imeli le neko funkcijo, ker sta odlačeni. To je zlati prah, s katerim sta bili posuti, kar vsi plenilci seveda niso opazili. Zato se je to ohranilo. Nadaljni špekulanti so seveda raziskovali, kaj nekaj bi to pomenilo. In ugotovili naslednje, da je tale upočena kost bila zalovljenje določenih telesnih tekočin. Izključili so kri, solze ali vodo, ter prišli do sklepa, da gre za lovilca semenske tekočine. Medtem ko tale za udolbilico, za shranjevanje, za zbiralnik te semenske tekočine. Sedim se sem, kar je spoštovani kolega novopečeni arheolog Brane Muzetič danes povedal. In lahko samo upamo, da bomo v prihodnji otvoritvi razstave mogoče lahko prikazali že kak lezbični bojevniški par. V slovenski zgodovini vedno pozabljamo na to, že v starejši, da je, se pravi, da je tukaj bil v bistvu tudi rimski imperij in da emonika ni samo stvar nekih rimskih zlatnikov, posodja in takih in nakita, ampak da je bila emonika tudi nekako mesto rimskih navad, življenjskega stila in seveda, kar lahko povsem sklepamo, tudi določene svobode na podlagi se pravi do homoseksualcev.